Veš, kaj sem sanjala? Da sem po gozdu tekala tako v eni oblekici. Ful je bilo vse tako lahkotno. Prosti, da motem, kako je toliko misli. Ampak mi bomo v kombi v Dasolu. Ja. In danes greva kombi zdaj urejati. A se moram da tudi ta staro trenerko, ne? Ja, boš pol po Marko hodila, pa skakala prav. Roka. Ajde. Ajde. Gremo. O, imate pridne sosede. Jep. Sej, ne vem, če se te bo kaj čak. Moram na odr čak. In to je stabilno. Ja. Dobar dan. Ja. Ja. Dobrodošli na gradbišče. Kaj povem, kva delamo? Ja, ne povem. No, po strehi je nekaj predelu rje. In saniramo. Ti in oče, ne? Ja. Jaz skrbim za malco. Ti skrbiš za malco? Pa dokumentacijo, dokumentiranje. Tu lukne bomo vse zakitali. Tu bomo dali stran. Kjero? Tu. Tu je kva? Nosilce za solarne panele, ampak bomo zamenjali. Zamenjali? Zamenjali. Ta okno je že malo čudovito, se bude sam nazaj prilepo, ampak... Čestitke za zdaj opravljeno delo. Ja. Se vidimo kmalo. Uh-huh. Prvi dan sem bila še kar precej bolna, pa imela sem za dokončati še svoje delo. Klemno je pomagal oče, predvsem sta probala od stran čim več večjih stvari iz strehe. No, po kosilu sem pa tudi jaz pošla pomagati. Najbolj težak del je bil odstraniti v silikon. Pomagala sva si najprej z nožem in dlepom. Ful je enih luken, bilo že zvrtanih in tu je disaster. Rust disaster. Yeah. Ne, nisem bila še nikoli na kolena. Streha drugače ni bila v slabem stanju. Je pa bil občutek, da je na njej 100 ljudi imelo svoje projekte ter brez problema vrtalo luknje. Wow. Oh my god. Ja, jaz bi pivo. Zakaj se to tako vleče? Ker tu je ta klim. Drugi take sote. What a hole. Veš iz kjerega filma je to? What a hole. Moj brat bo vedel. Bomo dali še referenco za vse tiste, ki ne veste. Wow! What a hole! Si ti glih kar rekla, Merke, da ne boš not pala? Vi? Jaz bi sreče telo, prosim. Imamo samo triple chocolate. Vidim. Popovdne sem jaz prehodila piknika, Klemen pa je dobil za sogovornika enega gospoda, ki je bil avtoklepar. Na to je bila krajša ploha in smo zaključili delovni dan. Lukno na strehi, rjo najprej stran z brusva, polej ščistva, čiščenje, polej temeljna barva, primer, potem pa kit. Najprej kit z vlakni, pol pa kit final. In pol smo na točki, da je ta lukno ready, da bo zares prebarvena, ko bomo še vse ostalo zrihtala. Nice! Teda, pet korak. Did you notice the hat? Prosim, poglejte tja. Wow. Drugi dan smo začeli s palačinkami, tako da je bilo polno motivacije v zraku. Zelo so za demoni. Za demoni? Devoči, devoči. Ja, biva. Kumulativna škoda. Si rokno? Ja. Thank you.
prišla je tudi inšpekcija. Jo vidiš? Vidim. Si pomahamo? Glej, kaj še nije na strehi. Je veliko za popraviti, ne? Mira sva zdaj streho v silikon sva na grobo odstranila in potem še ček. Vsi elementi so dol dani in zdaj Clement, what should strojno obdelava. What we gonna do now? Od mašin sva uporabila vrtalnik s krtačnim nastavkom. To ime sva si izmislila, ne vejo, če se mi strih reče. Ta je bil super za manjše stvari. Za večje površine sva uporabila brusilko. Malca, pes, Klemen bo tole okno pripravil, da zdaj, ko bo šel probat peskat, da bo vedel, če... Pesko bo zato, da bo vedel, kako je peskat, okno bo pa zaščitil, da ne bo vse v kombino odpadalo. Drugač, če vas je zanimalo z moje strani, ne, z moje strani, je... Jaz sem v redu. Brušenje me inspirira. Me je Klemen zelo rekel, mi streha dol dobo, ampak moram po eni opravkih, tako da zdaj bom ena jaz uro pauze. Pa sem mislil še reči. Je pa bolj zamudno, no, kot sem mislil. Zdaj so nekje petino naredila. Pa sploh še ni primer, je gor, samo brušenje. Imam pa kombučo samo, ne? Si ti še zdaj? Klemen je zmanjila, da pojuže ne malo počeš. Ja, sej bo treba. Pa zdaj, kaj so dnevi tako dolgi. To bi se malo uležeš, pa malo več osvoj. Ja. Vse najbolj. Zdaj, nazaj, devet. Streha gre, ne. Kaj mi je rekel, da če bomo danes streho naredila do konca, da bo to velik 18-ko streho, med bo bova še ne vem ko. Ja. Pa začneš pa delat, pa je tako, če strepo danes naredimo, bo res top. Big girl bun. It's a big girl bun, let's go! Ej, Arija je gor na strehi. Arija je na strehi? Arija je na strehi. Ne moram vrjeti. A ja, zato brusmo? Ja, brusmo. Čak, ne po meni. Ima ta balno koleno. Je greš lahko ti zdaj skupaj? Ja. Klemen je nadaljeval s peskarjem, jaz pa z odstranjevanjem vseh elementov. In naporen dan se je končal z najboljšo večerjo. Močnikom. Prava redko stale. Mošla pa je mohajan, na večer. Največ, kar lahko šlo v Klemnoda. Je bo z enim psem, ki je šel na lov, pa nem čujo.
se vsi delajo. Kjer kar je mešalce, ne se se sviđa. Nema zime, daje skine. Nič. Nič. Please don't fall. Please don't fall. Kuda delaš? Kuda delam? Tretji dan sem jaz večino dneva odstranjevala vse, kar sem znala in mogla z zunanjosti kombija. Najtežje mi je bilo razumeti, kje so vsi šraufi za zaščitno plastiko. Danes sem je že fulj ostrujena. Sedi. Sedi. Sedi se. Sem na čakanju, ne? Pri delu mi je malo pomagal Klemen, malo pa tast. Klemen je imel ta dan veliko bolj neugodno nalogo. Cel dan je namreč peskal streho, kar je bil ful zamuden postopek, pa v enem takem sklonjenem položaju si, da te na konc dneva res vse boli. Čudovito, dan se približuje k koncu, vse me boli. Klemen, kakšne besede? Ne rukam dol, tako kuna mašinca prej. No, tule ne, Klemenu je vrtalnik pol iz tam, dol in pokaž, dela. Bi kaj povedal? Ne. Naj slike spregovorijo. Torej, streha je na tretji dan uradno cela prebrušena, speskana. Klemen je zdaj naredil finishing touch z peskanjem. Zdaj pometa, kot lahko vidite za mano, pometa in potem gre zdaj gor primer, ker ko je enkrat barva dol, ko je kovina pleh odkrita, moramo to čim prej zaščititi. In jutri bo dež, zato sva ultra hitela in hotla streho skončiti, ker bo lahko jutri pod streho nadaljevala ob straneh. Toliko za sedaj, dopisnica iz Smerne peči. Na strehi sva najprej s kompresorjem razpihala preostalo mivko, nato ščistila posamezne dele s čistilom, posušila s kompresorjem in pošpricala s primerjem. Zvečer sva padla v poslu. Ne bo to knavdežil zabavno delati, nisem priročno tudi. Ja, ne bo, samo ena stvari. Moramo narediti. Mislim, če v prihodnjih dneh ne bo dežja ali pa men, primerja tudi nimamo. Nekaj še frizuro, ker si ves primer pravo. Ja. Ves primer si pravo. Ja, čist malo ga je še. Ali je to... pa bomo res delali. Vem, tako da imamo nekaj let, pa se imamo izgivati. Ne vem. Ker zdaj to tle kapla, da je nešto odšteno. Vidiš, da te je kapla, ki je. Zdaj je reko pođer, da je nešto kapla. Zdaj je za hladilnih režah pa tako, ne? Ti so z njima, je skok šraufa. A ja, so šraufa. Nekaj je bilo enka, ne, tole je. Tole enko si se učila takrat, ne, tam delati. Dobro, pol sej ne rabimo, ampak kot je naprej, daj, da je saj, če bi čisto... Še sem ne za kaj nisem včer, sem pomislila na to, pa nisem šla tega delati. No, sej so podobno, tako naredim. Tako da... Ampak sej velik stvari je. Gre? Ne.
Ker tu lahko jaz odlomim. Ker se mi zdi, da je na četru že tako. Čak, imaš ti? Sam... Torej, ni več... Aj, gledaj sem. Ali ga bom? Ček, mora v... Danes je četrti dan tega renovacije. Kako se ti zdi, da vama gre? Ja, zdaj dajeva dolče v plastiko. Zdaj sem se odločila, da nič ne bo brusila in v bistvu tudi krajno primer je zmanjkalo. Pa še ko je dež, ni fajn peskat, ker potem težko pesek vzemeš nazaj pa ga preseješ enkrat. Tako da se bolj ukvarjava s tem, da čist vse iz karoserije dajeva dolče, ne vem, vse ventilacijske sisteme, vse to plastiko, ni da ni. Da bo potem, ko bova naslednjič brusila, da bo res kombi čim prej pripravljen za zunanje parvanje. Zdaj, na nek način je tu ful... Na nek način je ful lušno to dol dajati, ker še raufaš, pa da. Na drug način ni lušno, ker se ti vmes ful stvari zlom in se tako, ok, upam, da bomo dobili replikat tega. In pa pol je že, sem čist, omega, tako bomo tu nazaj dobili, tu je tukaj enih elementov. Ampak se je Klemen majster, ne, jaz pa tudi. Tako da, tukaj na današnjem dnevu, danes smo se odločili, da delamo sem do kosila. Pol bo tašča naredila eno fino kosilo. Pol pa je čas, da gremo na domov, ker je bilo pa intenzivno. Za kosilo je bila goveja župca in tale božanski rižev narastek. Hvala vsem za ogled tega vloga in da spremljate tole piči miško pot. Če pa imate še kakšno vprašanje, kar zapišite spodaj, pa ful bom vesela, če se naročite na tale kanal, a pa s kakšnim lajkom podprete moje delo. Čau in se vidimo kmalu!